Prvi je bil zadnji tek. Ta teden. Zdaj se povedem te na začetek tedna. Da si pogledajte, kako se sem učil. Lidek je. Osmi dobi prav. Spet idem trebe. Danes grem na Racno goro. Še nikoli smo tam. Niti peš. Gdje vam morje grubo što slikom. Zdaj sem se za par minut zgubil tudi v gul. Sem eno markacijo spalil. Zdaj sem cel čez 5 najedil, tako da bo pa še doračnega. Bo čez naj doračnega gore, sem malo najljubši pogled na loški. Pa sem čas tudi iztekl na našem teku, na poskusu teka na Racno goro. Ker Racno goro nisem najedil. Jutri bomo bili po mojem nekaj sproščujočega pa ravninci. Po včerajšnjem neuspešnem poskusu tekel na Racno goro, ki nisem najbolj poti. Ena sta vrsti je bil tak sproščujoček, odločil se nam še malo po gozdu, ker tudi vročini se druge ne da težiti. To vidim malo poti, tudi po Loški dolini, zdaj smo se na Bližkem polju. Tukaj tato smo še nikaj po gozdu. Prišli smo do Gradusni dnik, tukaj bom nekaj snemati danes, zato bom sem še po ravnini tekel, da mal, da se iztečem. Tako da, vabljeni v Roško dolino, lepa je. Spet je sreda in spet so intervali na vrsti, zdaj sem pretekel 2 km za ogrevanje, zdaj pa gremo 10x 1 km z 2-minutnim premorom, da se malo spočijo vmes, pa pa še malo izteka, taj do doma. Tam še približno 1 km, pa pol 2. Vidite, čas je to začne. Intervali je zaključeni. Zdaj pa znam še malo izteka. Se vidimo jutri. Čau. Ponovno treniramo. Danes normalen krogec, ampak z ničem novim. To so tele spergice. Imena spet nisem zapomnil, tako da jim spet mogo napisati. Upam, da jim bojo dobro služi, rekel so jim prejšnje. Pa se je s prejšnjim še tu treniril. Tam so že kar zelo obrabljene, tako da. Mora zdaj tete si natrenirati. Ljubljanski maraton. Upam, da ne bo kakaj težav. Bom pa videl, kako bo. Bom poročil.
Prvi občutki, očevi so odlični. In kar je vezalka mogo zamenjati, ker tete samo za tezne elastične so čisto neč. Hvala Bogu, so jih dali zelo navadne. Tako na srečkom teku v njih bojo zihar navadne vezalke. Evo, danes je pa čas malo za teku hrib. Tole je put na Ulako. To je nad Loško dolino in da hribček. Asfaltiran do vrha. Tako pa nam enih 5-6 ponovitev narejo. Gor pa dol, pa gor pa dol. In zdaj pa začnemo teči. Mano je 5 vzponov na Ulako. Zdaj pa ne še 3-4 km, ki imajo za iztek po ravnini. Pa pa do zelenc. Evo. Zdaj gre sam tek. Malo da se razmigam, nečki posebnega. Tako da je vredno nek pneumatičen kadr. Sončni zahodu. Ampak to je to. Že odštek torej po Loški dolini. To je vse, kar je od gornjega jezera, zdaj ko poleti ena poha mala rekica, ki se pa spomladi spremenil v jezero. Konc tedna. Vete, je malo na morje pogled. Tako da, verjetno bo tam tek. Bomo videli, kaj bo na jaz skupila koncu.